Slamna to streha je pač najprej material kot sama slama, to se še danes more bolj peš požeti, pa ne gre na kombajn. Potem se to spravi v skladišče, se očisti, tako da se to pripravi, potem pa se za polaganje in ko se pa polaga, pa še treba povezovalni material, tudi te prekle leskove. S tem, da to lahko polagate dva na strehi, eden do davle. To je v glavnem zdaj ržena slama, prej so bile tudi pšenične, ampak tistih sort več ni, tudi visokih. Tako da zdaj v glavnem uporabljamo rženo slamo. Ta pač mora biti ravna, ne sme poležena biti, malo prej požeta, ko je zrelo zrnje. Tako da je boljši material. Ja, za samo izvedbo kot mojstrov smo mogoče samo eni dva v Sloveniji obrtnika. Drugače pa njih. Je pa kar precej dela s tem, tudi privatne hiše zdaj začnejo na novo pokrivati, mislim, na novo pokrivati z slamo. Ostalo pa je dela, pa v glavnem te spomeniške zaščitene hiše, pa vsi ti muzeji, ne, to je že muzej Rogatec na prostem, je Moljava, Jurčičeva domačija, potem imamo pa Artiče pri Brežicah, je tudi veliki muzej, tako da posodih skoraj po 1000 kvadratov na teh muzejih. Je taka streha od 30 tudi do 40, to je odvisno od naklona, 40 let. Vmes med tem se tudi najdejo mogoče kakšne ptice ali kaj takega, ki kaj odnesajo in to se pol sanira, se obnovlja. Posebno slame zgorje je mogoče po 10 ali 15 letih ga treba obnoviti. Zažge pa zgori tudi novo zidana hiša, ne da slamna to nebe. Zdaj to dejavnost zdaj že delam tudi 12 let s tem, da se je začel tudi sin, končal šolo kot strojni tehnik in je šel z mano delati in zdaj on napreduje s totim delom.